Živo banda, moje ime je Klemen, gledate kanal Moje skromno mnenje in danes bom govoril o smučarskih skokih. Ker je odzunaj hladno in smo letos tudi videli že naše prve snežinke, to lahko pomeni samo eno stvar. In sicer, da bomo lahko po televiziji spet gledali smučarske skoke. In glede na uspehe, ki so jih imeli naši skakalci v prejšnji sezoni, mislim, da kar lahko rečem, da smo ta čas že težko pričakovali. Jutri pa se s tekmo na Finskem nova sezona tudi uradno začne. Glavno vprašanje, ki pa se ga mi za to sezono lahko postavimo, pa je seveda, če bo Petru Prejevcu ratal ponoviti uspehe iz prejšnje sezone. Kot seveda vemo, je imel lansko leto zgodovinsko sezono. Osvojil je največ točk v zgodovini, osvojil je največ zmag v zgodovini, osvojil je veliki kristalni globus, mali kristalni globus, pa še novoletno turnejo in res več kot to dejansko v smučarskih skokih ne moreš doseči. In ravno zato mislim, da je skoraj nemogoče, da bi tako sezono ponovil tudi letos. Vsem zelo verjamem v to, da bo tudi letos osvojil vsaj veliki kristalni globus, ampak vsem teh rekordov mislim, da tudi letos ne bo mogel spet podreti. In tudi, če jih dejansko ne bo, mislim, da ne bomo preveč razočarani, ker je že z lansko sezono itak postal že nenarodni heroj. V tekmi za veliki kristalen globus pa ima seveda tudi veliko nasprotnikov. Seveda moram kot glavnega konkurenta tukaj kot prvega vreten izpostaviti Severina Freunda, s katerim se Prejevc bori že zadnje 2 ali pa celo 3 leta. Freund pa tudi ni edini Nemec, ki bi lahko bil nevaren Prejevcu. Nemci res ko zadnje 2 leti postajajo kot ekipa skos močnejši in bolj nevarni. In enako bi lahko rekel tudi za Norvežane, ki imajo res veliko izjemnih mladih skakalcev, ki bi lahko vsak od njih na vsaki tekmi zmagal. Ne smemo pozabiti tudi na Avstrice, predvsem na Krafta pa Hajbeka. Mogoče vidimo tudi celo kakšen preporod veteranov, naprimer Štoha ali pa Schlierenzauerja, mogoče celo Kasaja. In res je veliko skakalcev, ki se bodo letos potegovali za veliki kristalni globus. Da ne bo cel moj video samo v Petru Prejevcu, se moramo sredotočiti tudi na druge naše skakalce. In s kom drugim bi lahko začel kot z njegovim bratom Domnom. Kljub temu, da je Domen prejšnje leto spustil kar nekaj in kar velik zelo pomembnih tekem, je še vsem zaključil sezono med najboljšimi 15 skakalci na svetu. In s tem je pokazal, da ima res neverjeten potencial in mogoče še večji, kot ga je imel Peter, ampak vsem kaj več kot prejšnje leto, letos po mojem od njega ne moramo pričakovati, ker ima še vsem druge obveznosti in še ni povsem osredotočen na skoke. Tukaj imamo seveda tudi Jurija Tepeša, ki je vsako sezono izvrsten v poletih, imamo tudi Anžeta Leniška, ki letos mogoče lahko prikaže še več kot lansko leto, imamo tudi Nejca Dežmana in preostale mlade, res veliko upov imamo, ki lahko pričakujejo in presenetijo veliko ljudi. Edino slabo plat, ki pa jo lahko povemo za letošnjo sezono, pa je, da ne bomo mogli videti Robija Kranca in to je res škoda, ampak mislim, da bodo preostali fantje tako dobro skakali letos, da bo tudi on na njih ponosen in vsem zadovoljen z letošnjo sezono. Če tudi vi komi čakate, da vidite, kako se letošnja sezona smučarskih skokov razplete, kliknite like, komentirajte, kaj od naših skakalcev tudi pričakujete. Če vam je bil video všeč, se spodaj naročite na moj kanal, da ne boste zamudili naslednjih videov. Zapomnite se, da naslednjič za nobeno mnenje ni napačno ali drugačno in adijo! Za danes sem se odločil, da bom naredil en kratek video o prihajajočih 2 tekmah za našo nogometno reprezentanco. Naši se bodo najprej jutri pomerali v kvalifikaciji za svetovno prvenstvo proti Malti, pozneje pa jih čaka še prijateljska tekma proti Poljski.